te lahko jaz razdevičem danes? Dej, pri. Lahko, še vide. Dava noge lepo narazen. Meni je špela grošelj kupla za rojsten dan. Ni še čas za papanje, Lejo. Počas. A gremo v sobo. Jaz sem pri tvojih prijatelj že avtom. Rini. To je pokvarjen. Kaj pa, če bi kakšno spoznal, srečal? Za enkrat še nisem tako spoznal. Sladko življenje. Od ponedeljka do petka ob 20. na Planet TV.